Zdi se, kot da so pri Mazdi od vsakega svojega modela pobrali le najboljše in v srednje veliko karoserijo zapakirali nekaj res posebnega. Gre za Mazdo 3 MPS, najmočnejši avtomobil v svojem razredu s pogonom na le sprednji kolesi. Navadno to pomeni ogromno zdrsavanja gum pri speljevanju in vožnju ovinke. Zato so se brihtni Japonci odločili vgraditi zaporo diferenciala. Ta omogoča, da se notranje kolo ovinku ne vrti v prazno, saj s tem moč turbomotorja z 260 konjskimi močmi, ki izhaja iz večje šestice MPS, ni optimalno izkoriščena. Zaradi tega mi je pri pospeševanju volan kar trgalo iz rok. A brutalen prenos moči pomeni tudi odlične zmogljivosti, saj do 100 km na uro pospešil le 6,1 sekunde, končna hitrost pa znaša 250 km na uro. Pri tem avtu me je očaral pritajen športen izgled. Ni pretirano pozerski, še vedno pa dovolj privlačen, da Mazda 3 MPS ne boste kar tako spregledali.